Darko, vse, kar človek v življenju rabi, je žar, nekaj za nažar, pa dobrega prijatelja. No, tebi samo prijatelj, še manjka, da si komplet. Kaj so pol midva? A niso prijatelja? Sma, sma. Nažalost. Žar legende nakupujejo v Lidlu. Od ponedeljka 20% popusta na izbrano meso za žar. Ne zamudite čevapčičev za le 2,19 €. Lidl, preprosto več za vas.